Dobrodošli v StatFitovih drobtinicah. Moje ime je Lenart Hribovšek in danes si bomo ogledali drugi del gibalne priprave, in sicer fiziološko ogrevanje. V prvem delu smo se ogledali, kako zbuditi stopala za potenciranje gibanja, boljšo kontrolo in fazo odriva med tekom ali hojo. V tem delu pa je cilj dvigniti srčni utrip, potem dvigniti telesno temperaturo za boljšo prožnost in sposobnost mehkih tkiv in spremeniti frekvenco dihanja. Cilj tega dela ni močna zadihanost ali lovljenje sape, okolikor pa je to prisotno, je to lahko znak, da vam oziroma vašemu varovancu primanjkuje kondicije. Kot pri vseh stopnjah gibalne priprave, ki jo med drugim lahko uporabimo tudi za uvodni pregled ob začetku rehabilitacije ali procesa treninga, smo pozorni na kompenzacije pri gibalnih nalogah, ki razkrijejo šibke točke ali potencialne nevarnosti za razvoj bolečinskih stanj. Pozorni smo na kompenzacije dihanja, kot je na primer pretirano napenjanje mišic okoli vratu, predvsem mišic skalenov, zadrževanje sape ali dihanje samo v prsni koš. Eden izmed možnih vzrokov za ta pojav se lahko skriva že v slabši tehniki, in sicer če ne uporabljamo dovolj nog, na katerih imamo v bistvu polovico baze. To lahko popravimo na način, da postavimo stopala širše in jih privijemo v tla. Kot terapeut ali trener pa to pri svojih varovancih lahko preizkusite na ta način, da mu poskusite odmakniti nogo v tal, stranka pa vam tega ne sme pustiti. Na ta način zagotovite dovoljšno čvrstost pri izvedbi vaj. Uporabimo lahko vaje, kot so držanje rame v plenku. Gre za antirotacijski izziv, kjer želimo držati telo nepremično. Izvedemo dotik rame in položaj 5 sekund zadržimo. Dober način, da ne pozabimo dihati in bolj funkcionalno treniramo trup, ki mora delovati skupaj z dihalno mišico diafragmo, je, da med zadrževanjem statičnega položaja na glas štejemo. Da pa nam vaja sama popravlja tehniko izvedbe, si lahko na hrbet postavimo joga kocko in smo pozorni, da ne pade na tla. Za začetek je dovolj, da zadržimo 5x po 5 sekund na stran. Pomembno je, da na začetku ne gre le za dotike rame, ampak položaj dejansko zadržimo, saj tako gradimo antirotacijsko izometrično moč trupa. Iz preomenjene opore začnemo s prehajanjem iz položaja sklece v položaj plenka, pri čemer kocke ne izgubljamo in tako poskrbimo, da vzdržujemo kontrolo med medenico in prsnim košem. Izvedemo 5 ponovitev na stran in stopno brez počitka zaključimo s tretjo variacijo hoje po vseh 4 s kocko, kjer lahko treniramo tudi nasprotni oziroma recipročni vzorec. Vsak korak 5 sekund zadržimo in izvedemo 5 korakov na vsako stran. Po opravljeni stopnji je cilj, da se temperatura in srčni utrip dvigneta, prav tako pa bomo poskrbeli in predpripravili trup za nadaljnje obremenjevanje. Ukoliko težavnost vaje na lestvici od 1 do 10 zajema številko 8, potem ponovitve malenko zmanjšamo in postopno gradimo na naši telesni kondiciji. Tovrstni položaji pa so lahko odlično diagnostično orodje, saj na začetku vidimo kompenzacije in gibalne navade varovanca v spočitem stanju in smo pozorni na položaj vratu, kontrolo lopatic in izgubo kontrole med medenico in prsnim košem, tako v čelni kot v transverzalni ravnini. Pri nekaterih ljudeh se bodo kompenzacije pokazale šele proti koncu sklopa, ko nastopi utrujenost. Tako nam opazovanje nudi ogromno uporabnih informacij o tem, ki je človek v življenju neuspešen in si mu da pridela svojo bolečino. Do sedaj smo v naši gibalni pripravi dosegli 2 cilja, in sicer najprej smo stimulirali in aktivirali stopala in poskrbeli za gibljivost iz tega palca, potem pa smo dvignili telesno temperaturo, srčni utrip in frekvenco dihanja. V naslednji epizodi pa si pogledamo, kako poskrbeti za aktivno gibljivost kroglastih sklepov okoli čvrstega telesnega jedra, in sicer gibljivost ramen in kolkov. In če vse skupaj na kratko v 3 točkah obnovimo, prvič, drugi del gibalne priprave je namenjen fiziološkemu ogrevanju, cilj je dvigniti telesno temperaturo, frekvenco dihanja in srčni utrip. Potem drugič, pozorni smo na kompenzacije v vratnem delu, področju lopatic in povezavo med medenico in prsnim košem, tako v čelni kot tudi v transverzalni ravnini. In potem še tretjič,
Drugo stopnjo vedno prilagodimo posamezniku na način, da postane to najtežja stvar, ki jo še dela dobro. Za vašo pozornost, če imate še kakšno vprašanje, ga lahko zapišete v komentar ali na katerega koli izmed naših medijev, ki jih najdete spodaj. Najnovejše novice in dogodke, ki jih prirejamo v našem kineziološkem centru, lahko najdete na desni. Vabim pa vas, da ostanete na tekočem z najnovejšimi novicami sveta rehabilitacije in se naročite na naš YouTube kanal Kineziološki center StartFit. Se vidimo prihodnjič.